Lepo pozdravljeni v srednji Ptujski kroniki. V nedeljo je v Sloveniji potekal drugi krog predsedniških volitev. Na njih smo dobili novo predsednico Natašo Pirc Musar. Pričakovanja od nove predsednice in oceno dela aktualnega predsednika Boruta Pahorja so nam mimoidoči zaupali v središču Ptuja. 1.694.366 volivcev je na 3.117 voliščih na sedmih predsedniških volitvah v drugem krogu glasovanja izbiralo novega predsednika Anžeta Logarja ali predsednico Natašo Pirc Musar. Po podatkih Državne volilne komisije je Slovenija dobila prvo predsednico države Natašo Pirc Musar. Potrudila se bom, da bom resnično predsednica vseh, da bom garala za temeljne človekove pravice, ustavne pravice in za demokracijo. Maksimalno se bom potrudila, da se bomo vsi skupaj v politiki poenotili na strateških temah. Sem za kakovostno javno zdravstvo, za vse vrste varnosti. Človekova varnost je tista, ki mi je blizu. Bolj kot bo človek varen, manj kot bo revnih, manj bo socialnih težav, manj bo kriminala v naši državi. Želim si, da Slovenija postane država, kjer bodo starejši preskrbljeni in slišani, kjer bodo mladi želeli ostati. Želim si Slovenijo, kjer se bomo bolj zavedali, da nas čakajo hudi časi zaradi podnebnih sprememb. Mladi nam zdaj na politična ramena nalagajo odgovornost, da poskrbimo za naš planet, da bodo naše naslednje generacije, torej naši otroci, živeli v zdravem in čistem okolju. Tokratnih volitev se je udeležilo 53% oziroma skoraj da 900 tisoč volilnih upravičencev. Nekaj volivcev je na ptujskih ulicah podalo svoje mnenje in pričakovanja o novi predsednici Nataši Pirc Musar. Čestitam novi predsednici za izbor. Novost, mladost, svežina pomeni, da bomo naslednjih 5 let imeli priložnost videti, kako zna skupaj povezati vse Slovence v dobrobit vseh mladih, starih, levih in desnih in da bo se izkazala tako, da potem čez 5 let spet dobila novi mandat. Meni se zdi v redu, da je pač prva predsednica enkrat, ne, da je ženska in ostalo bomo pa videli. Ne. Jaz jo ni osebno nič ne želim, je pa tak, da je vrede, da je ženska, ne se pokaže. To je moje mnenje. Ne. V naši kratki anketi so sogovorniki podali oceno dela v 2 mandatih aktualnega predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja. Pa sem kam bila zadovoljna. No. Dobro, mislim za 3, ne, od 1 do 5. Kaj te narečem, pa še bok ni za vse, kamo le tak ne. Jaz mislim, da je bil za njihovo funkcijo pač zelo v redu, redo oseba, no, primerna. Nisem pa toliko spremljala njihovega dela, no, tako da ne bi več komentirala. Po moje se malo preveč prikazoval v različnih akcijah, ki jih niso bile potrebne, smislo predsednika Republike Slovenije. Bi pa lahko kdaj pa kdaj kaj rekel tudi kaj proti določenim ukrepom vlade, pa da bi se tudi potem stanje v naši državi lahko kaj bistveno spremenila. Borut Pahor in Nataša Pirc Musar sta se že sešla na prvem sestanku in uradno bomo novo predsednico Republike Slovenije dobili 23. decembra 2022.